Letošnjo sezono smo začeli z zelo mlado ekipo. Pričakovanja so tako vsako leto si zastavljamo cilje, Liga za prvaka. Koliko vemo, pač bomo dali vse od sebe, da to naredimo, to nam je primarni cilj. Koliko vemo, letos bo zelo Liga zelo izenačena, kar pomeni, da ne bo lahkih tekem, da bo vsaka tekma fajti za nove točke. Tako da, glede moje pozicije, letos sem prvič kapetan v eni ekipi, velika odgovornost je na meni, ampak tako da zraven mene so še dva izkušena igralca, to so Jure Pelko in Žiga Švigl, kateri pa tudi ameriški organizator igre, Kevin.